terorizem in nasilni ekstremizem predstavljata eno najpomembnejših varnostnih tveganj in groženj. Konec citatov. Poudarjam, eno najpomembnejših. Zakaj sem ta del podčrtal? Vsakoletne raziskave javnega mnenja, če jih spremljamo, lahko vidimo, da prebivalci Slovenije že zadnjih 25 let med izzivi, tveganje in grožnjami sodobni varnosti pravilno pripoznavajo revščino, brezposelnost, dohodkovno neenakost in druge grožnje, ki se tičejo blagostanja ljudi. Terorizem, vojaška ogroženost, migracije, begunci, podobne zgodbe so na samem repu percepciji groženj prebivalstva. A na drugi strani imamo vladajoči razred, ki kot eno najpomembnejših, kot se izrazi sam, grožen vidi terorizem in nasilni ekstremizem. Zakaj imamo v resnici v tej resoluciji poglavje terorizma in nasilnega ekstremizma? Zato, da naj se upraviči krepitev obveščevalno-varnostnega aparata doma oziroma v prevodu, da se vpelje nova pooblastila vohljanja za lastnimi državljankami in državljani za še več nadzora za prebivalci te države.